Robert, lepo pozdravljeni. Hvala, ker ste nas povabili v vaš ustvarjalni atelje. Bi lahko rekli, da je to vaš drugi dom, da se tukaj izkrijejo vse ideje in nastajajo vsa vaša dela? Se pravi, hvala, ker ste prišli. Hvala, ker nisem jaz rabo kam hoditi, tukaj zame najbolj prijetno pa enostavno. Ampak upam, da tudi vam ni prav slabo. To vsede, jaz imam samo en doma, se pravi, to ni drugi dom, to je, tako bi rekel, služba, tako kot ljudje hodijo v službo, na katero sem pa zelo navezan, ne predstavlja samo v službi, ampak kako bi rekel, način življenja zame in kako bi rekel, tako kot za kmeta njiva, tako je zame to. Če se ne motim, ste se ravno vrnili iz Beograda, gostovali ste na premieri filma Vera, ustvarili ste glasbo. Za kakšno sodelovanje je šlo? Vera je film o Veri Pešić, ona je resnično živela, ona je bila, kako bi rekel, jugoslovanska ali rečemo srpska tajna agentka sorte Mata Hari, srpska, ki je nesrečno končala leta 1944, delala za Nemce, delala za partizane, delala za četnike. Na koncu se je stvar ni išla in je, kako bi rekel, en tak film o eni junakinji unga časa, o eni neodvisni osebi, ki je po svoje razmišljala in kako bi rekel, in zelo tragično končala. Premijera je bila zdaj v Beogradu in potem, ko bo konc filma, se bo začela serija na srpski nacionalki, z istim naslovom seveda Vera. Tako da to sem zdaj počel v Beogradu, zdaj sem bil. Nekoč ste dejali, da si v vaši karieri želite več ustvarjati kot nastopati. Se zdi, da ste na pravi poti? Ja, rečejo, le pazi, kaj si želiš, zato ker se ti bo uresničilo to. Ko bi rekel, med korono, ker nismo itak mogli toliko nastopati, smo v nekem brezdelju odprli čakri in rekli, ok, ćemo delati malo več te filmske muzike, ker sem imel veliko ponudb za razne stvari, ampak tako kakšno sem sprejel, v glavnem so bili to Bjelogrličevi filmi, zdaj smo tega sprejeli malo več in padli noter malo. In se mi, kako bi rekel, tehnica nagiba k temu, da mi bo očitno ostalo več časa za ustvarjanje in malo manj za koncerte, kar mi v bistvu paše. Ustvarili ste tudi glasbo za igro Ojdip, trenutno gostuje na odrih, na velikem odru Drame. S čim ste začinili Sofoklesovo tragedijo? Režiser Vito Taufer, ki je bil poklican in povabljen, da režira to predstavo v jugoslovanskem dramskem pozorištu v Beogradu, to je bila njegova ideja. Imel je idejo, da bi predstavil ne v formi, pač pa v času samo tragedijo v eno okolje kafane, ki je zelo značilna za Srbijo, Makedonijo oziroma za ta Zahodni Balkan. In kafana seveda ni samo kafana, kjer se pije, tam se dogaja, kako bi rekel, tam se nove ljubezni rojevajo, stare umirajo, politika je tam vsa patetika, ki jo zahteva tragedija grška, je tak patos se da začutiti edino v starih narodnih skladbah. Zelo tanak let je bil, moram reči. Jaz nisem bil čez jih, če počnemo pravo stvar, a ni mogoče malo, da ne bomo zbanalizirali ene klasike. Skratka, uspel se nam je zadržati na tem tankem ledu in v resnici je predstava velik, nepričakovan hit. Praktično se ne da dobiti karte za pol leta vnaprej. In zdaj bojo gosti v Drami s predstavo in sem strašno zadovoljen, zato ker sem se bal,
da let ne bo zdržal. Ja. Pa je. In vsa pohvala gre tudi vaši glasbi in s tem ste dobili tudi neko priložnost za nov album, ki ga pa tokrat je zahtevalo občinstvo. Vsaj takšno sem jaz prijela informacijo, je to res? Ja, včasih se zgodi, da kakšna muzika, ki je bila narejena za nekaj drugega, kot Pukni Zoro, ki je bila narejena za film, ni bila narejena, da se poje kot stara narodna srpska, oziroma da ljudje je poje kot himno, praktično ostajajo. Iz filma je prišlo to ven. Včasih se zgodi, da zaživi muzika tudi izven tega, kar je bila narejena, izven formata, za katerega je bila postavljena. Muzika je čudo. Ti misliš neki, muzika gre pa po svoje. In v tem slučaju v gledališču se je podobna stvar zgodila. Se pravi, nisem imel ravno namena zdaj izdajati muziko za gledališče, to pač ni ne vem kakšen, bi rekel, format. Ali pa nisem zasledil, da bi kdo spektakularno izdajal muziko za film, za gledališče baš. V glavnem, eto, nam se je zgodilo to, da so te songi nekako, ki so noter, zaživeli tudi izven, pač ljudje jih pojejo izven okolja, v katerem so ga slišali. Tako da, eto, končujemo zdaj to je ene 5 komadov novih, ko bi rekel, šlagerski narodnjaki, če bi jih najbolj hitro možno lahko opisal. Se pravi, šubo, ni to single, niti LP, ampak ta umestna EP, kako se temu reče. Taka posebna izdaja od mene. Ne vem, koliko ima to moči, ne vem, kam bo to šlo, nimam pojma. Pač neko veselje nas se je zajelo, zato ker je ljudem to všeč in potem ni problema posneti, če itak veš, da jim je všeč. Ja, absolutno. Torej je album v finalizaciji, kdaj ga lahko pričakujemo? Mi smo mislili, da ga bomo že imeli v roki, ampak kot vedno sem, ko bi rekel, kot vedno sem počasen in vedno malo kasneje naredim, kot smo se zmenili. Ampak dobro, zdaj bo, v kratkem, evo. Eden izmed singlov ima baje prav posebno mesto med občinstvom, da so ga že proglasili za enega vaših najboljših hitov. Nam lahko zaupate, za kjer singel gre? Mislim, da gre za komad, ki ima naslov Rakija. Se pravi, tekst govori, rekel tudi v eni resnici, ki je noter v kozarčku in kako gotoviš, da največji opijati na svetu ne morejo opiti tvoje duše, tako kot ljubezen, sploh če je izgubljena. Vso to glasbo ustvarjate tudi s svojim bratom, če sem razumela pravilno. Kako je sodelovati z bratom? Sodelujeva z bratom seveda v zadnjih, ne vem, odvedno, ni čisto odvedno, zdaj on tukaj mlajši bil od mene, ampak za mene povsem običajna situacija, ne znam ti povedati, ne znam ti točno reči, kako je delati z bratom, ne predstavljam si pa kako je, če ga sploh ne bi bilo, nič se ne bi dogajalo isto, ne. Vsakar, ko bi rekel, nek tandem, ki sva navajena en na drugega, ki se dopolnjujeva in ne razmišljava toliko, da vmes, ki to upošteva, brata sva, veš, pazi. Je pa sigurno lažje, ker je to neka vez in se poznate. Včasih lažje, včasih težje. Tam, ki je veliko smeha, tam je tudi veliko tuge. Tako je. Če se malce še dotakneva vašega že 18. tradicionalnega božičnega koncerta, prihajate v Stožice, 25.12. S čim nam boste postregli tokrat? Evo, zdaj boš dobila informacijo, ki jo še niti tukaj ne vejo. Se pravi, najavljam zadnji koncert iz teh božičnih, letos bo zadnji, ker že kar nekaj časa sem razmišljal o tem, da bo neverjetno treba enkrat nehati s to tradicijo, v katero sem se zapletel, ne po svoji krivdi, v kateri sem užival tudi, 18. letos po vrsti in bo tudi zadnji, zato ker že zdaj vem, da naslednje leto mi ne bo znesel, ker me je muzika odnesla malo drugam in najverjetneje, da bom uspel to
to početi in če že tako, a ne, potem pa enkrat se morajo stvari nehati, zvezde so mi tako rekli, se mi zdi tudi. Mislim, da je letos pravi čas in zato bo tudi najdaljši koncert, zelo se ga veselim in tako, pač, ko bi rekel, fajron zabava, za slovo pa taki for. Odlično, komaj čakamo. Ja. Kaj pa vam pomenijo prazniki, mogoče Božič, osebno? Misliš tako, če kaj začutim? Ja, Tako, če vam pomenijo Ja. kaj praznike. En nemir mi povzročijo. Moram reči, da je vse, kar ni neka rutina dnevna, mi nek nemir in naredi in se pravi te prazniki, med katere sodijo tudi recimo vikendi, a ne. Ko bi rekel, nisem glih, nekako se mi zdi, da ko bi šli spat vsi nekam. Tudi praznik, nič se ne praznuje, ko pride praznik, jaz samo vem, da bodo vsi nekam zginili, razen mene, ker nimam toliko vole. Se me ne moti to, da sem praven ti, tako je nekam, bi rekel, nekam pusto je, ampak srečim me ne moti to. Ampak eto, sem tako, ko bi rekel, ne praznujem tih praznikov, mislim, ne vem, kaj ne bi sploh počel. Nisem, recimo, če me sprašuješ konkretno za Božič, ne, nisem bil vzgajan v tem duhu nekam, ne. Praktično, ko bi rekel, je cerkveni praznik to, ne. Zdaj, če nisi hodil v cerkev, zdaj pa nisi noter v sceni, a ne, pa če doma niso. Jaz se sam jajc spomnim, ne. Še do nedavnega sem mislil, do nedavnega, kaj sem. Včasih sem mislil, da je to Božič, tukaj so jajca, ne. Izkoriščam ta praznik in tako bi rekel da imajo ljudje občutek, da bi bili več skupaj, da bi hodili sem pa tja, ne, in je primeren čas za koncerte take, ne. Teh koncertov se nisem niti jaz mislil, ampak moj pokojni prijatelj Smiljan Križej iz Maribora, ki lahko rečem za njega, in bo tudi njemu je posvečen zadnji koncert ta. On je nekdo, brez katerega slovenska glasbena industrija ne bi bila čisto takšna, kot je, Lent ne bi bil čisto takšen, kot je, in tudi jaz ne bi imel teh koncertov. Prvi je bil v Mariboru, leta, ne vem, zdaj ne znam reči, 2006 ali kdaj. Zadnji bo pa letos v Stožicah, tako da se mi zdi, da sem en tak lep dramaturški lok naredil in da ga lepo zaključujem. Absolutno. Ampak vseeno, kaj je tisto glasba, sem prepričana, da je tista, ki vam nariše nasmeh na obraz, kaj je še tisto v osebnem življenju, kar vam polepša dneve? Vse tiste stvari, kar me jih tudi zagrenijo. Se pravi glasba, žena, otroci, prijatelji, ne, in take stvari podobne, ki imamo vsi radi. Tako. Za konec nam zaupajte še, kakšni so vaši načrti za prihodnost? Ja, načrte za prihodnost morajo razmišljati zelo veliko naprej, recimo, kaj sem nekdo, ki je v vladi, ali nekdo, ki je kapele neko multinacionalko, razumeš, ne. Jaz sem to zmanjšal, ne, prav dolgoročni plani me pahnejo v neko v eno anksioznost, pa v nek nemir. Ne. Včasih sem razmišljal, ne, tako za 5 let naprej, pa sem to zmanjšal na 1 let. Ne. No, potem se mi je zdelo, da je to tudi preveč, ne, sem zmanjšal z danes na jutri, no zdaj ne, zdaj sem na 5 minut, ne. Če me vprašaš, kaj bom čez 5 minut, ti bom z gotovostjo rekel, kaj, ne. Čez 1 uro pa nisem več siguren. Ampak če se ne motim, ste rekli, da vse malo iz odrov greste bolj v ustvarjalnost, ker ne bo časa za odre. No, vse to me itak veseli, že, kako bi rekel, že celo kariero. Tudi v štartu sem kot, se pravi to, da sem jaz na odru, tudi pa da sem pevec tudi svojih komadov, ne, je bil ena sorte kompromis. Jaz nisem bil toliko zelo zadovoljen s svojim glasom, ampak ker se drugače ni dal, ne, kdo bo to zdaj, razumeš? Sem kot en kantavtor ne pristopil k tem svojim komadom, ne, in tako se
se jih je rodil lik in delo Magnifica, ne, kot en kompromis. Ja. Ustvarjalec sem še najbolj, ne, interpret sem postal kasneje, ne, odrski človek sem pa ratal, ti bom rekel, tako zadnjih 5 let, pa res sploh nisem užival. Jaz sem zdaj, zadnjih 5 let se mi pa kar dopade, tako strašen band smo, uživam na odru z njim, ampak res uživam, zato prej nisem, veš, ne, glasba zna bi tudi mora, da že na uro gledaš, že po pol ure, a veš, na odru, to je že kar teče, ne. Ampak jaz sem prepričana, da občinstvo ob vaših nastopih uživa in da morate s to vnemo jeti naprej, ustvarjati glasbo, se nam pokazati tudi na odru, pa nas še naprej razveseljevati s to prezenco, ko jo imate. Ljudje uživajo mogoče zadnjih 5 let. Prej ne vem, kako se mi niso odrekli že zdavno, ker sem znal biti strašno zagaman pa zopren tip. Zdaj sem kar boljš, no. Se pravi, tudi sam si želim, da in vem, da bomo v Stožicah super, ker se veselimo vsi, edini ne vejo še vsi ostali, da je zadnjič, to moram zdaj še ostali povedati, tebi sem že, ampak ostali bojo pa še zvedeli, upam, da jih ne bo to potrlo, ampak veliko napolno z energijo in razveseliti, da gremo narediti. Da se odprejo neka druga vrata, ena zaprejo, druga pa odprejo. Magnifico, jaz se iskreno zahvaljujem za čudovit pogovor. Želim vam iskreno, da vam tele Stožice zadnje narišejo en velik nasmeh, da bo občinstvo zadovoljno, vi pa odprete nova vrata in greste novim zmagam naproti. Hvala lepa, meni gre že nasmeh.